Čao sam, u tale mičken drugačen video od Alien Mame. Zadnje čase o eni stvari razmišljam, pa kakor sem zagotovila, definitivno nisem edina, ampak a se tudi vam zdi, da se je v zadnjih par letih vse spremenilo? Does anyone else feel like nothing matters anymore? My wife and I were talking about this last week, even last night, about how things just don't seem the same. In years past, I would be super excited for Christmas, and this year it came and went, and I like didn't really feel anything. And it doesn't feel like run-of-the-mill depression. It doesn't feel like what I normally deal with. It just feels like things are different. Like, my wife and I will joke about doing stuff in our 50s or 60s, and we joke like, oh, if we make it there, but like, will we make it there? Plus tekom tega videa bom limala vaše privat sporočila, ki ste mi jih poslali, vaše mnenje o tem, da boste vedeli, da nas je ful, kad to vidimo, mislimo in sem ful vesela, da lahko tudi to šeram. Par dni nazaj sem na Instagram story objavila tele tri zadeve, če hočete si ostavite pa preberte, ampak prav strah me je bilo, sem lovno shit. Često objavljam v Sloveniji, kjer se mogoče ne govori toliko veliko teh stvarih, kakor mogoče v tujini, je malo scary, ampak odziv je bil pač ono, smo stopili skupaj, ste masovno povedali, da ja, da podoben čute in zato je res prav, da zdaj o tem govorimo. Par tednov nazaj sem to prvič zasledila v temu videu, ko bo spodaj linkan, če hočete originalen video gledati in sem črpala par idej tudi od tam. Meni je zelo jasen, da ste eni izmed vas ful mladi, tako mogoče 9 let in eni izmed vas ste verjeten 60-70 plus, tudi. Welcome vsem, vsi ste ful lepo dobrodošli med Alien Pack. Ampak hočem reči, da ta video ne izključuje ne zelo mladih, ne malo starejših, ne nas, ki smo vsred, niti približen. A se spomnite tistih časov, kjer je kava zjutraj ful dobro dišala in se je vedel, da je cool dan? Tistih časov, ko karkoli mehanga se je zgodil, nas je ful excited, da si sam vedel, da v četrtek gre z družbo ven na pivo. Ali pa božič, božič imel danes drugačen bon, prav mrolince dobivam. Če je za božič recimo zapadl sneg, si bil ono, wow, pač, noro. Letos presežem, da če bi zapadl sneg direkt na božičen večer, 24. zvečer, bi bil vsi tako, lepo, ok. Nekaj se je spremenilo. Predvsem veliko ljudi govori, da se je to spremenilo leta 2020. In poj s sabo nosimo po mojo tudi ta sram, ki moraš si priznati, da nisi li happy, pa ne veš, zakaj je točen, ker ti nič toliko zelo konkretno ne manjka. Včasih recimo tudi obstajal middle class dream, torej, da tudi če si imel sreden celovan razred domače blagajne, če nisi bil najbolj bogat ali pa najbolj reven, si imel lahko neke sanje, lahko si imel sanje v hiši, lahko si imel sanje o novom avtu, da boš preskrbel otroke in tako naprej. Letos to ful dobro vidimo na primeru boomerjev. Ko nas ful čudan gledajo, zakaj nismo sposobni si še bajte kupiti pri 30-ih. How do you know when we're living a real life Hunger Games? It's when rich people are showing up to events like this and regular people are over here fighting over butter, eggs and gas prices. In nekak moto tega videa je tale stavk. Zdi se, kakor da človeštvo zadržuje dih in čaka, da se bo nekaj zgodil. Ampak ne vemo kaj. Kada smo na stand-byu, kada se vrtimo v krogu, kada smo v enemu lupu brez smisla, prihodnost je v megli, taka kaprica in ne veš točen kaj je in nimaš motivacije, nimaš nagona iti po njo, za njo, ker preprost je ne moreš videti, vse je nesigurno in vsi smo brez zaupanja v ta svet. Najprej bomo šli čez vse možne teorije, ker sem jih jaz nabrskala skup, zakaj se nam to dogaja, na koncu pa predvsem bom povedala, kaj sem mogoče ugotovila, da nam lahko pomaga, pa da lahko govorimo o tem, pa da nismo sami predvsem. In vsi tisti, ki v te zdaj uleteli zidajo, Alenka, stara si, bbb, ja vem, pa ful je dobe, by the way, ampak ne gre za to. Gre za to, da kjerkoli sem prebrala te debate, kjerkoli so ljudje govorili o tem, vedno bila debata med zelo mladimi pa zelo starimi. Med veliko starejšimi, res. In tudi vi zelo v komentarjih lahko potrdite, napište, koliko ste stari pa kako to doživljate. In če se je par let oziroma približno leta 2020 nekaj shiftnalo. Prva stvar oziroma prva teorija, o kateri bomo govorili, zakaj je tako mogoče, je zelo očitna in sicer COVID. Več kot očitno je imel čisto vsak neko svojo izkušnjo s COVID-om. Eni ste imeli dejansko hude stvari, enim so najbližje umirali, mogoče ste bili vi v bolnici. Jaz še vedno nimam vonja in okusa do konca. Se ne skiram več, sem že pozabila, da mi manjka, ker še vedno ne voham smrdu, jaz grem kakat, pa sploh ne, da sem kakala, ali pa še kdo kakal, jaz ne, da kakal, ker preprosto ne, ni. Možno, da imamo vsi skupinsko nek PTSD, post-traumatic stress disorder, zaradi tega, ker so se stvari bizarno spremenile, odcepiva, ker noben še zdaj ne ve, ali je dober za nas ali slab za nas.
publika je bila čisto razdeljena. Šel si iz popolne svobode v to, da dejansko nisi mogel ven iz hiše, kadarkoli si želel. Ker je mind-blowing za naše možgane, ki smo živeli tako in tako. In tudi, če se mogoče ne zavedamo, je neke vrste PTSD to. Neka trauma nova. Če ne drugega, zdaj živimo v tismu, kaj se dogaja, kaj se lahko zgodi. Tak ne vemo, ker je tako nepredvidljivo in tako čez noč lahko karkoli drugega. Pa so bili požari, pa so bile vojne, še vedno so. In vse te stvari tekom korone so ljudi nenormalno, abnormalno razdaljevali. In bolj smo mi razdeljeni med sabo, ne vemo, koliko smo v resnici mi povezani med sabo kot človeštvo in bolj je razdeljeno, bolj je zgubljeno. Tudi ne samo vsi kot celoten, ampak vsak posameznik sam pri sebi, ker ni povezave. In zdaj mogoče živimo v tem strahu, kaj se pa lahko hitro zgodi. Itak ne vemo, vse je ful nepredvidljivo. Drugič, spiritual awakening oziroma spiritualno prebujenje, splošno. Preden tisti, ki niste nič spiritual sploh. Mogoče bom začela kar s tem. Če ste mogoče bolj znanstveniki in se sploh nočete ukvarjati s to stvarjo, dajmo sam reči, da je kvantna fizika dokazala veliko tega, kar bom zdaj govorila. Let's leave it there. Med korono smo bili prisiljeni biti veliko časa sami, doma, sami sabo, razmišljati, mozgati. Zdaj pa, ali si rad alkoholik, ali pa se je v tebi nekaj prebudil. Mi nismo naše misli. To ugotoviš prek meditacije, ker ko meditiraš, vsaj tistih par sekund, če te rata ne razmišlja, samo si in si in takrat še vedno obstaješ, ne umreš, ker ti nisi tvoje misli. Spod pod vsem egem, pod vsemi nalepkami, ki smo se jih dali tekom življenja, je nekaj enormnega, nekaj izjemnega in to je tist, kar ti si, ampak to dušo smo že davno vsi zakopali dol. Prebujenje govori o tem, da se zaveš samega sebe, da se zaveda svojih misli non-stop, kakorkrat se le lahko jameš, to je ta awakening, ki prahaja po stopničkah in bolj se zavedaš svojih slabih navad, misli, vsega, kar te je naučil svet, čeprav je vse navaden bullshit, bolj si na nek način prebujen. Bolj si povezan sam s sabo, bolj si povezan z naravo in ljudje se začnejo spraševati, zakaj je svet tak, kdo ga vodi, kdo se je spomnil ta pravila, zakaj je delovnik tak, zakaj ima on to gnarja, jaz pa tok, nizva si tok različna človeka. Ljudje so se začeli spraševati stvari, katere v tem svetu lahko zelo vplivajo na mentalno zdravje in kdor je mogoče v isti situaciji to ve, je začutil tekom tega časa. Tretja teorija bo pa verjetno ekstremno všeč bolj znanstvenim tipom, ki tale video gledate in prosim, debatirajte tudi v komentarjih. Ta video je namenjen temu, da debatiramo. Ok, hvala. Torej, tretjič. Spomin. Govorili bomo o spominu in kako spomin sodeluje zale v tej naši krizici. A veste, kaj se reče, da se zgodovina ponavlja? No, zgodovina se dobesedno ponavlja. V ciklih, v krogih gremo. Dobesedno gremo v krogih. To je znanstveno dokazano. Ljudje gremo čez določene cikle in ta cikl se popolnoma vedno zaključ in bolj spet nadaljuje, ampak zaključ s tragedijo, z neko grozno stvarjo. Dajmo pojmo na konkreten primer. Recimo, da vzamemo revolucionarno vojno. 72 let za revolucionarno vojno se je zgodila Civil War z Američani. Torej, vojna, naslednji cikl, vojna, kaj je pol sledil, verjetno že veste. 81 let kasneje se je zgodila druga svetovna vojna, največja grozota ever. In potem, če gremo fast forward 76 let nazaj, guess what? Tle smo. V tem našem obdobju in trenutno naj bi bili v Beliju, v trebuščku nove krize, ker verjetno veste, vsi govorimo, da smo v krizi, ampak če se dejansko tega zaveš, torej, kaj je že bilo vse in kaj nas še čaka, je malo scary. Vedno je bila to vojna, zdaj je tudi nekaj vrste vojna, ampak moja je mičkan drugačna vojna tokrat. Tole celo teorijo sem recimo vzela iz videa, kaj je dol Lincoln, si pogledajte sami, ker on ful over to razloži, ampak teorija, zakaj do tega prihaja, je preprosto človeški faktor spomin. Ljudje, ki so te najhujše grozote doživeli, jih v ciklu tega časa, ki pride naokrog, več ni. Ali se ne spomnijo, ali so prestari, da bi dal to energijo od sebe in povedali, ali pa jih preprosto več ni. In tudi, če so jih je premalo, da bi gor držali zaveščenost ljudi, ki bi rekli, oh, fuck, pa smo res spet v kurcu. Tisti ljudje, ki so bili v trebuščku tiste prejšnje krize, so pozabili, koliko je hudo in se ne borijo proti temu, ker bomo mogli zdaj vse od sebe, da sploh pridemo ven iz tega trebuščka krize, ok? Zato je ta občutek, da držimo dih, ker čutiš, da je nekaj narobe, čutiš, da to, ko se dogaja okrog nas je bullshit in je narobe in je nesmiselno. Stari, vsaka vojna je tak freaking bullshit za bruhat. Ampak ne vemo točno, kaj narediti. Zmedeni, čakam, ono. Veš, da nekaj bo in tak je zdaj vsak dan. Zaciklan. Cikl v ciklu. Prihodnost posledično nima tistega pravega smisla. Četrtič, social media, obviously. To ste mi ful pisali, da moram o tem govoriti. Razumem, da sem jaz zdaj tle na social media, to je moj job, to delam, ja.
obviously, prinesla je ful dobre, ampak tudi ful slabe stvari. Vse je instant potešitev. Hitro hočem dobiti paket, ki sem ga naročil dva dni, drugače sem pritožil na bog CRM, ki tam dela. Instagram, te beseda ti reče Insta, TikTok, dobesedno, zaradi TikToka YouTube umira, ker mora biti vse ful hitro, ker folk nima fokusa, ampak TikTok. TikTok je taka smrtna nezgoda zdaj. To vam moram povedati, če še niste slišali, ampak to ni ok. Ne moraš iti z videa, ki ti kaže posvojenega kuška in zran jokaš, v videu, ki ti nekdo govori o tem, kako si lahko boljši človek in se sekiraš, v videu, ki ti nekdo govori, kako skuhati pšanca in hočeš iti kuhati in rataš lačen, v videu, kjer se začneš smejati na polno, ker so funny cats ali whatever the F. V naslednjem videu, da bojo tjulni izumrli in pol v naslednjem videu, kjer gre cel tvoj mood spet tretjo in četrto in deseto sfero, to za človeka ni normalno, mi nismo narejeni za to. Človeška duša, človeško telo, hormoni, psiha ni sposobna tega folgati in smo overstimulated istočasno in underwhelmed istočasno. Par da zagleške besede, ful mi laži. I've told you before that this is emotional Russian roulette. When you're scrolling through social media, oh, the cute little kitty, oh, the mass shooting, oh, the little birdie, oh, crazy politics, you are absolutely making your mind and your heart and your entire body crazy. You're brainwashing yourself, you're reconditioning yourself, you're seeing things that align with what you want to do, and then you're seeing things that make you feel depressed. To je dobesedno dopamin v telefonu in če ga ne dobiš, od drog rečeš, ne, se jaz pod drog ne jemljam, ampak ga dejansko dobiš od tega, da vsakič, ko prijmeš telefon v roko, ti šus enega občutka, da kar ni normalno. Če bi normalno brez tega živeli in gledaš sam naravo in govoriš z ljudmi, ni teh šokov, tako tisočkrat manj na dan. In ja, odvisni smo od teh mini šokov in kaj se pa zgodi, cel ustav življenja rata nezanimiv, nerelevanten, nepomemben, brez veze. Gledaš film in si tako, ta moment se res ne dogaja, da greš na telefon, si na telefonu in ne veš, kaj se tle dogaja, ne veš, kaj se tam dogaja, ker naenkrat je vse tako, kaj se dogaja. It's so bad. Da ne govorim o serijah, primer, jaz sem včas gledala Walking Dead, sem bila še študentka, pa je bil internet, ampak se spomnim, ko sem bila ono, ko gledaš in si ono, wow, kera dobra serija. In potem znači prežegem Sweet Tooth, ki isto govori o neke vrste apokalipsi in gledam in sem tako, razumem, da je konc sveta, razumem, da je full hour posnet, I just don't give a shit. Zakaj bi to gledala, če že obstaja Walking Dead? Overstimulacija že povsod, povsod je preč vsega. Ne samo TikTok, ne samo social media, filmi, Netflix. Okay, peto točko sem nekak naumila, bolj kar ne sama, val slabih novic. Kako mi je to log bil full shock? Zakaj nam to ni normalno? Zakaj ne obstaja en radio, ki bi govoril samo o dobrih novicah? Ker je nam osebno ratel nesprejemljivo, da si happy človek, da pozitivno razmišljaš, ker te vsak kdo gleda, kao, po to, ki se slabega dogaja, zakaj ne veš, kaj se slabega se dogaja, ni nam treba vsega vedeti. Dejansko, če imaš potlačeno psiho, če imaš slabe misli, postajajo slabi občutki, obviously, kakor se to sliši simple, basic, zakaj si pa je to dovoljmo? Zakaj? Jaz ne poslušam novic. Ker kako bom jaz boljši človek, če se samo pretožujem nad politiko, če sem lahko boljši človek, do drugih, do sebe, najprej do sebe in poj do drugih in poj so drugi lahko do drugih in tako naprej. Več kot to marsikdo ne more narediti, ker če se samo sekiraš zaradi vsega, ker se dogaja, nisi naredil popolnoma nič. Zakaj torej si dovoljmo zastrupljati s tem? Kaj mislimo, da smo bolj pametni? Ih Marko že real je zdaj video naredil. Jaz res ne poslušam politike, ampak zdaj je Mark Fuller povedal, med tem, ko govorimo o vojni v Ukrajini, ok, dobro, da vemo, ampak med tem je fucking Koreja, pa Kim Jong-un spustil ne vem koliko enih raket, o katerih ni noben niti pisno, zaradi tega, ker našo pozornost oni takole žogo podajo kamorkoli hočejo. Sem te profoksa ratela, ampak, I mean. Čist realno povedano, tvoja misel postaja občutek in če ti vaš čas eno in isto misliš, ker pomeni vse je slabo, o slabe novice, o me bo komiramo, a blablabla, potem to rata občutek, vaš čas si zamorjen, zamorjen, zamorjen in občutki ratajo personality in prej slej, čez par mesecev boš ti rekel, kot Joe Dispenza pravo. Ja, 5 let nazaj se mi to pa to zgodilo. In to te definira, zakaj? Zato, ker nonstop razmišljaš o tem, ker nonstop potem čutiš te stvari in zdaj si, to si ti. Ti si človek, ki žaluješ zmer stvar, ki se mi 5 let nazaj zgodila. Ne rabaš, ni ti treba, zakaj je tako težko to svoje roke vzeti, bod pač druga oseba. Ja, s tem zatem ni nam treba slišati vsega slabega. Ker zelo majhna verjetnost, da slišaš tič, ker ima smisel zate. Ok, nisem hodila toliko pametvati, ker bom zdaj šela začela pametvati čisto simple stvari, kaj jaz delam, kaj mislim, da nam lahko pomaga, men pomaga, mogoče bi vam
tudi in če drugega, da ne tako bolj lahek lep način zaključimo, ker jaz mislim, da pride luč konc tega tunela. Jaz mislim, da se bomo spet lahkotno bolj počutili, jaz mislim, da je lahko svet lepši. In po moje se nas zavedamo, koliko smo kot človeštvo močni, da bi, če bi vsi svojo vibracijo dvignali, če bi vsi bili boljši ljudje, če bi vsi skup imeli toliko jajc in dojeli, da je vse, kar največ lahko naredimo to, da smo cool. Torej, kaj početi in kaj jaz počnem, to zdaj bo čim bolj hiter. Vstav se. Opazuj življenje. Basically, tis, kar je od nekdaj z nami, opazuj, dihaj, ono. Če nekaj ni okej, vedno pomaga dihanje. Pa naj bo za bolečino ali pa za mentalno stisko, ali pa za dejansko tist trenutek slabe volje, prav čut ga v telesu, kam gre in dihaj in dihanje, da bi se ne lahko sprostite stvari ven. Najte lepe, majhne stvari. Za večerke skup, ne vem, gledate TV, pa jeste kosmiče, pa se malo hecate, ali pa ka imate kosil skup, ali pa ka ti partner kavo zrihta, ali pa ka veš, da imaš tistega enega sodelavca, s kjer mu se smeješ. Vsako jutro in zvečer ponovite stvari, za katere ste hvaležni. Torej, vedno lahko zbereš, to pa to me gre na kurac, to me dol tiši, to je bedno, vedno lahko tudi zbereš, to me veseli, to me osrečuje. Hvala freaking Bogu, da imam to in toliko stvari imamo. Vem, da en izmed vas mogoče straglate trenutno, tudi jaz nimam nič preč denarja, da bi rekla, ono, marsikaj si ne moram privoščiti, še vedno imam star avto. Ampak sem toliko hvaležna, da dela. Pa hvaležna sem, da dejansko si lahko kupam kakšno zdravo hrano, ker nisem spet toliko zelo brok. Pa hvaležna sem, da imam streho pa toplo mi čez zimo, da imam najboljšega možnega partnerja, zelo malo prijatelj, ampak tisti, ki so freaking božanski. Hvala freaking za ta telo, ki funkcionira. Prav, ta amazing telo me tako nese čez life, ono, zapomnite si, da zunanji svet vam vceplja misli, tega se ne moramo znebiti in potem nastaja ego in misli so občutki in ego so občutki, brezvezni pointless občutki, ki potem prerastejo osebnost in kar nekrat si en shit od človeka, za brezveze, ki ti ni treba in down, deep down si velik boljši kot to, sam najdi nazaj tisto lučko. Meditirajte ali pa saj probajte, pa dobesedno je lahko guided meditation, pa tako 5 minut na dan, zjutraj za večer, začni pa videti, da se nekaj lepega dogaja. Pogost vklapljajte freaking plane mode. To je awesome. Jaz če hočem delati, brez da zraven skozi vam padem, ker moj fokus je v K, pa nočem posprašovati te bolezni, ampak velika verjetnost, da imam neke vrste ADHD, ker dobesedno moj fokus je povsod. It's weird. Ko jaz vklopim plane mode na telefonu, samo da reče avionu, mene ni, mislim, tis, kar delam, delam, ker ne vem, nekako podzavestno, vem, čeprav pozabim, vem, da telefon zelo mi ne pride v poštev. In potem druga stvar je, da itak nič ne zvoni, nič se ne dogaja in ga pustiš pri mir. In tudi, če se spomnaš, daš nekaj pogledov, ne boš pržgal plane mode, da boš rekel, fular, da je ugasen. Res je top shit stvar, več boš naredil. Obljubam, obljubam ti, da boš več naredil, sam probi. Berte, jaz še zmer ful malo berem, ampak vem, da ka berem je cool feeling, tako da berte. Ko kuhate, sam kuhajte. Gledajte, kako se hrana peče, kaj se dogaja. Štekaš, postavi moment in ga opazuj, samo v tistem momentu, kaj je. Ko seksajte, se danes koncentrirajte na partnerje, na vsak dotik, na vse lepo, pač takrat druge misli ne pridejo v poštev. Ko gledajte film, gledajte film. Tako da obesedno gledajte, kaj se dogaja, ker če se zraje na telefonu, se pravi 5 drugih stvari počneš, super baby, da znam multitaskati, ampak it's freaking useless. Ko te jede, lijejte z vsem srcem, ono dejansko kuši. In če ni dost amazing, dih si še en ta pravi vin zraje in boš tako, wow, what is food? In pa vrnite se v tale video, kadarkoli rabite, da spet blebetam in da vas nekaj mogoče upam, da dvigne. In upam, da komu to kaj pomagal, upam, da bo kar. Niste sami, čudne stvari se dogajajo, ampak mi to imamo, pa alien mama ima vas rada.